O aktualni pobudi česa drugega kot referenduma o sprejemu Hrvaške v zvezo NATO, komentar dneva Miha Majc. V Stranki slovenskega naroda, ki je pobudnik predloga za razpis referenduma o hrvaškem vključevanju v NATO, skupaj s pridruženima domoljubnim društvom Hervardi in zavodom 25. junij, so malo razočarani nad pozivom premijera Pahorja in ostalih koalicijskih politikov, ki v stilu venezuelskega predsednika Chaveza državljane Slovenije učijo demokracije in nam sugerirajo, kako naj se odločamo glede podpore referendumu vstopa Hrvaške v NATO. Kot da državljani Slovenije nismo dovolj pametni in sposobni artikulirati svojega mnenja in nas mora o tem podučevati tako imenovana politična elita, kot rad sam sebe imenuje gospod Weigl. Da pa bi v Sloveniji spadli še bolj južnoameriški, so se pozivom tako imenovane slovenske politične elite pridružili še vodilni slovenski mediji. SSN ne želi nič drugega kot to, da slovenski parlamentarni politiki končno po 18 letih politikantstva izdavijo in to tudi zapišejo, kaj je nesporno slovensko ozemlje. Ne pa, da se tega utepajo in to porivajo mednarodni skupnosti ter čakajo, da nam drugi to povedo oziroma določijo. Naj sprejmejo odgovornost za politikanstvo, ki so ga producirali celih 18 let. Državljani imamo tega sprenevedanja več kot dovolj. Pobuda za referendum o vstopu Hrvaške v NATO ni vzrok, ampak posledica neodgovorne slovenske politike, ki v 18 letih ni bila sposobna niti malo delovati v korist slovenskih interesov. Vsi smo verjetno že večkrat sami pri sebi premišljevali, zakaj so parlamentarni politiki tako neodgovorni. Vendar sam in verjetno še kdo drug tako pišmeuhovstvo enostavno ne moremo dojeti. V Stranki slovenskega naroda pozivamo vse politične sile, civilno iniciativo ter državljanke in državljane Slovenije, da se nam pridružijo in z overjenimi podpisi potrdijo razpis referenduma. Ker bo referendum potekal skupaj z volitvami za evropske poslance, zaradi tega stroškovno ne bo prav nobene dodatne obremenitve za slovenski proračun. Bomo pa na ta način zelo pritisnili na slovensko parlamentarno politiko, da končno nekaj stori, kar bo v interesu države. Sedaj pa bi rad še malo pojasnil, zakaj so meje pomembne in zakaj bodo meje večne. Zato, ker lahko edino na svojem ozemlju suvereno odločamo, kaj je dobro za nas in kaj ni. Si po svoji vesti urejujemo pogoje za življenje in sobivamo z naravo. Vodimo lastno ekonomsko in fiskalno politiko, kar pomeni, da skrbimo za razvoj gospodarstva in na zaokroženem ozemlju pobiramo davke. Skrbimo za lastno javno socialno in zdravstveno varstvo, svoj šolski sistem in svojo kulturno identiteto. Gradimo javno infrastrukturo v skladu z našimi potrebami in za naš razvoj. Predstavljajte si, kaj bi bilo, če ne bi obstajale meje in bi lahko vsakdo posegal kamorkoli bi želel. Lahko bi se na primer Italijani ali Hrvati v smislu dobrososedskih odnosov odločili, da na slovenski obali zgradijo največjo deponijo za odpadke v srednji Evropi. Ali pa bi Avstrijci na primer za potrebe njihovega naftnega podjetja na slovenski obali zgradili največjo rafinerijo nafte v tem delu Evrope. Mislim, da je ta navedek dovolj argumentiran, da zapre usta tistim, ki hočejo ljudem vsiljevati svojo neumnost, v smislu, češ da meje niso važne. Saj bomo vsi skupaj v Evropski uniji kot ena velika družina narodov. In še nekaj glede reševanja mejnega problema. Predstavniki SSN smo konstruktivno pobudo, kako preseči mrtvi tek reševanja mejnega problema ter zadovoljiti vse strani, tudi Evropsko unijo, predali vsem 4 predsednikom države, vlade, državnega zbora in državnega sveta. Objavljena je na naši spletni strani www.ssn.si.